Danes v Pomurskem dnevniku. Vas veščica. 111. redna seja vlade. Splošna bolnišnica kmalu z novo pridobitvijo. Nevarno križišče dobilo krožišče. Jutri bo pretežno jasno. Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Veščica je obcestna vas, ki leži v občini Razkrižje. Skozi njo teče reka Ščavnica, ki so jo njeni prebivalci poimenovali v Mirico. Tukaj živi polno srčnih ljudi, ki obožujejo naravo, mir in tišino, ob tem pa se izjemno radi spominjajo tudi starih dni, ko na tem mestu ni bilo še popolnoma ničesar, razen močvirja, ki je bilo polno vešč. Predvsem pa radi ohranjajo običaje, takšne, ki jih le redko najdemo v drugih koncih Slovenije. In čeprav bi si morda nekdo mislil, da bo tukaj še vedno naša veliko vešč, se bo pošteno zmotil. Vešče so tukaj zamenjali. V slovarju slovenskega knjižnega jezika besedo veščica razlagajo kot manjšalnico od vešče ali čarovnico. Veščice delajo točo. Mi pa vemo, da ima takšno ime tudi vasica v občini Razkrižje. V vzhodnem delu Slovenije najdemo dve vasi z imenom Veščica. Eno, ki je del mestne občine Murska Sobota, in to drugo, ki jo nekateri imenujejo tudi predmestje Ljutomera. In koliko čarovnic oziroma starih veščic poznajo v veščici? To je meni sosed Francek pokojni razlagal, da on to vidijo. Kak je ženska dojila nad vrv. Druge krave niso mleka imela, ona je pa dojila nad tote vrvi. Samo na vrvi je dojila. Na vrvi pa je šlo mleko. No, ta vasica svojega imena ni dobila po njej, ampak po veščah. Teh je bilo tukaj nekoč res veliko. Nekde, kad tu bili strašno močvirna to, ne, in so pravili tisto krat, da so neki metuli, jaz jih sicer nisem videla, da so bili metuli neke vešče ali neke, ki so jih imenovali, ne. S tem, ko so tukaj nastajali novi domovi, pa so počasi izginjale tudi vešče. Imate še vedno veliko vešč tukaj. Bi lahko rekli, da jih imate več kot drugje po Sloveniji? Pa tega jaz ne bi mogel trditi, ker niti ne poznam toliko vešče, to je bolj iz pogovorov. Drugače, kaj pa imamo največ tukaj, pa je sigurno komarjev. Teh imajo veliko zaradi reke Ščavnice, ki teče skozi vas. Mi pravimo po domače Murica, ker se na gibini izliva v reko Muro in je dobila po domače ime Murica. Nekoč je bila čista ko biser. Kopali. To je bilo vzdolž Ščavnice oziroma naše Murice, kar nekaj kopališč. Seveda to ni edina stvar, ki se je tam spremenila. Že vse od cest do vsega, do šole smo morali peš hoditi 7 kilometrov, da smo prišli v šolo. Po zimi je moral moj dedek mi plužiti, ker je bilo dosti snega, da smo lahko šli v šolo. Na kakšen način so plužili takrat? S kravami, ne. Drugo niso imeli, traktorjev ni bilo. Se pa tukaj ni spremenila tradicija, ki je domačinom izjemno pomembna. Dva večja praznika, ki jo praznujejo povsem na svoj način, sta Valentinovo in 15. avgust. To so mali koše. To so mali koše, ki te sicer napunimo s cvetjem do tega gor, ne. Ta gor napunimo s tem. So pa, tu je za mlajše. Več, oni pa so prav koše, ne, pa tudi tako ga lepo aranžiraš. Praznik se imenuje Pozdrav jeseni. Gospodinje se zberejo na domačiji srša, prinesejo svoje cvetje in z njim aranžirajo koše, s katerimi se kasneje odpravijo na povorko. In povorka gre gor do kapelice v Šprincu, tam pa imamo te druženje. To je sicer iz rožic nareto, samo je zdaj to posušeno. To imajo na glavah gore. Deklice pa mlade, dekline pa to ima vsaka dobi takšni okrasek, ka to imajo. Različne barve, različne velikosti. Spremenila se ni niti ljubezen do narave in podeželskega življenja. Tukaj je preprostost in domačnost. Počuti se, kot da si v raju, ni avtov, bolj na naravi si,
na samem je hiša. Moj kolega se je preselil iz Dunaja, je kupil tu hišo zraven, je sosed. In on vedno pravi, tako na pol govori slovenski, on vedno reče veščica iz prva liga. Tako da mora biti dobro. S tem se strinjajo tudi mlajše generacije, ki si želijo ostati v veščici. Kaj pa ti je najbolj všeč tukaj? Da imamo živale. Pa še kaj? Da se lahko ti na prostem špilam, pa imam blizik sosede, pa se lahko vozim s biciklom do njih, pa že lahko se pelamo z sosedimi na bicikle daleč. Čeprav sem se že spelala z mojim sosedom, že pelala. Pa boš ostala tukaj v veščici? Ja. Torej, kako ti je všeč živeti v veščici? Zelo lepo. Kaj pa ti je najbolj všeč tukaj? Počitnica. Pri kom si najrepna počitnica? Pri babici. Kako pa je, babica je tudi iz veščice? Ja. Si veseli, da je ostala tukaj, da tudi ti lahko živiš tukaj? Ja. Zelo veseli? Ja. In kako se prebivalec in prebivalka veščice sploh imenujeta? Veščičar in veščičarka. Zanimivo je tudi to, da v sosednjem kraju gučijo prleško. Tukaj imajo pa že svoje narečje. Mi imamo svoj razkriški dialekt in če vam povem, mi se radi spominamo. In zdaj ne vete, kaj pomeni spominati se, ne? Namig? Beseda ni povezana s spominjanjem. Kaj točno pomeni? Morali boste obiskati veščico in o njenem pomenu vprašati njene prebivalce. Najboljši čas za obisk bo zagotovo 15. avgust, ko bodo po veščici plesale rože. Vlada je minuli četrtek potrdila besedilo predloga zakona o ukrepih za optimizacijo določenih postopkov na upravnih enotah ter besedilo predloga zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o interventnih ukrepih za odpravo posledic poplav in zemeljskih plazov iz avgusta 2023. Podpredsednik vlade Matej Arčon je na novinarski konferenci izpostavil, o čem so razpravljali na 111. redni seji vlade. Na današnji seji vlade smo imeli tri pomembne točke, katere bi delil danes z vami. In sicer prva je bila predlog zakona o drugem tiru. Sicer o tem zakonu bo več povedala ministrica Alenka Bratušek prihodnji teden na novinarski konferenci. Bistvo pa tega zakona je, da bo omogočal družbi TDK za gradnjo tudi drugega tira na progi drugega tira, se pravi, da bo ta proga dvotirna in bodo, kot rečeno, več predstavili prihodnji teden na novinarski konferenci. Govora je bilo tudi o predlogu zakona o ukrepih za optimizacijo določenih postopkov na upravnih enotah. Bistvo tega zakona je, da ukinjamo krajevno pristojnost pri izdajanju bivalnih dovoljenj, kar je do zdaj povzročalo na največjih upravnih enotah tudi precej gužve. Zdaj, po eni strani je to pomembno, da krajevno pristojnost damo tudi na druge upravne enote in hkrati, kar je pri tem intervencijskem zakonu zelo pomembno, je, da delavci, ki so dali vlogo za bivalno dovoljenje, grejo lahko takoj že delati, ne bo potrebno čakati na izdajo tega dovoljenja. Se pravi, da imamo tudi zadovoljstvo vlagateljev, zaposlenih, delodajalcev in ta zadeva bo veljala nekje do 30.9. in hkrati tudi upravne enote razbremenimo. Še vedno pa je bilo govora o predlogu zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o interventnih ukrepih za odpravo posledic poplav in zemeljskih plazov iz avgusta leta 2023. Bistvo pa na tem področju je, da je vlada pooblastila družbo DSU, ki bo vse te objekte vzela pod ingerenco, se pravi, da bo objekte tiste, katere se bojo ljudje odločili, da vzamejo odškodnino, vzela v upravljanje, jih zrušila, ali pa tistim, ki se bojo odločili za nadomestno gradnjo, poskrbela za nadomestno gradnjo, prevzela njihovo nepremičnino in poskrbela za nadomestno gradnjo na drugi lokaciji. Se pravi, imamo institucijo, ki bo
skrbela za infrastrukturo objektov, ki bodo potrebni, da se odstranijo in zgradijo na novo. 5,5-milijonska investicija v Splošni bolnišnici Murska Sobota je že na obzorju. Vlada preučuje investicijo in obljublja potrditev. Po besedah direktorja Splošne bolnišnice Murska Sobota Romana Radkaja naj bi šlo za investicijo v nov kateterski laboratorij. Še letos naj bi se le začela načrtovana in težko pričakovana investicija v nov kateterski laboratorij z novim koronarografom v Splošni bolnišnici Murska Sobota. V državnem zboru so včeraj, potem ko je poslanec Tine Novak postavil poslansko vprašanje v zvezi s projektom, predstavnik Ministrstva za zdravje zagotovil, da je investicijski program že v fazi preučitve, po izdanem sklepu o potrditvi pa bodo Murskosoboški bolnišnici izdali pooblastilo za izvedbo javnega naročila. Projekt bo uvrščen tudi v nacionalni razvojni program. S tem bodo, so prepričani predstavniki ministrstva, izboljšali dostopnost do diagnostike in zdravljenja srčno-žilnih bolezni, zagotovila pa se bo tudi geografska dostopnost in boljši delovni pogoji osebja. Direktor bolnišnice Roman Radka je za Sobota Info povedal, da so veseli, da je tudi država prepoznala njihove napore in podprla financiranje v regijo in za splošno bolnišnico zelo pomemben projekt. Na tem področju smo ena najslabših regij v državi in to je nujno potrebno. Nov laboratorij je vreden 5,5 milijona evrov, država financira 4 milijone, ostalo so evropska sredstva. Takoj, ko dobimo potrditev strani države, bomo pristopili k izvedbi, upam, da še letos, je dodal Radkaj. V enem najbolj nevarnih križišč je končno zraslo krožišče. Na območju križanja glavnih cest Črenšovci-Gomilica ter ceste Odranci-Trnje so zdaj dobili novo krožišče, ki je zmanjšalo verjetnost nevarnih situacij. Poglejmo si novico. Območje križanja glavnih cest Črenšovci-Gomilica ter ceste Odranci-Trnje je dolgo časa veljalo za eno najbolj nevarnih križišč v Pomurju. Težavno območje je v lanskem letu naposled le dočakalo luč na koncu tunela, saj so se ga po naročilu Ministrstva za infrastrukturo odločili spremeniti v krožišče. Dela so se začela izvajati v začetku leta, krožišče pa je pred dnevi dobilo končno podobo. Eno najbolj nevarnih križišč v Pomurju, kjer je večkrat prišlo do prometnih nesreč, so se poleti lani vendarle odločili spremeniti v krožišče. Ministrstvo za infrastrukturo je tedaj javno objavilo naročilo za ureditev krožnega križišča pri gramoznici Črenšovci blizu vasi Trnje. Dela je izvedlo podjetje GMV iz Radencev, skupna vrednost naročila pa je znašala skoraj 500 000 evra. V vremenski napovedi pa še preverimo, kakšno vreme nas čaka jutri. Tudi danes je bil v naših krajih sončen dan. V krajinskem parku Goričko je bilo opoldne namerjenih 25, v Lendavi, Radencih in v Murski Soboti pa 26 stopinj Celzija. Jutri bo sprva pretežno jasno, popoldne pa bo več kopaste oblačnosti z nekaj nevihtami. Soparno bo. Najnižje jutranje temperature bodo od 16 do 22, najvišje dnevne od 29 do 35 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru se bodo gibale okrog 20, po dnevi do 34 stopinj Celzija. V noči na četrtek bodo predvsem v severni polovici Slovenije nastajale krajevne nevihte. Prehodno bo na Primorskem zapihala šibka burja. V četrtek čez dan se bo delnoma razjasnilo, popoldne bo nastalo nekaj ploh in neviht. V petek bo sončno, vroče in soparno. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale med 20 in 22, čez dan pa med 32 in 36 stopinj Celzija. Toliko za danes v Pomurskem dnevniku. Za več informacij vas vabimo, da obiščete našo spletno stran. Zaenkrat pa hvala za pozornost in lep pozdrav do jutri.